dubim, evo. Dubu. Pa gledaj, ob dupa je tati prav dober je. A to je tata na usasat, a? Ja, neki brezveznik. Ja, me tudi ne zanima. Gej je. On je pedar? Ne, gej je. Ampak danes so že vsi pedri, ti rečem. Ampak oni, ja, so fajn za nas punce, imajo iste probleme, ki mi se da z njimi kaj pogovarjati, pa še smisel za modo imajo. Svetovno, no. Ajde. Oh. Ne, ni treba nad svršvat. In nisem vsem podoben, jaz sem. Ja, sem moram pa tole komentirati. A v tem bloku dajo stanovanja samo lepoticam. Ne ugibam. Manekenka. Oh. Igralka, pa igralka. Oh, vi pa res znate ženska pod kožo zlesti, sem neli. Me veseli. Ob taki lepoti v človeku samo od sebe ven pride. Sploh, če vidi, da je naravna. In to se takoj vidi. Okay. Ampak ne probam vse do konca ugotoviti. Tele noge, potem ste pa plesavka, če niste manekenka. Ne, okej. Priznam. Miss Čišen in Miss Tin, parka bratstva in enotnosti v Fiesti. Ja, sem vedel. Daj je bilo to. Ne uganem. Predlani. Dejte, no, vi pa znate šarmirati, no, dejte. Ampak, glejte, vi, ker vem, da veste, kako se stvari nosijo. Tole mi povejte. Povejte, takole vem, da sem čisto v redu, ampak, tlele, poglejte, kaj se vam zdi, tale kikelca, a ni mečken preoska, veste, ali pa mečken preveč seksi za moja leta, kaj pravite? Jaz bom takole rekel, zgledate kot ravno kar odprt svež popek cvetja. Ampak, kaj pa, poglejte, a se vidi, da imam celulit, ne da ga imam, ampak, a zgleda, da imam celulit, ali ne zgleda? Ja, čud se... O, kako znate vi dober prijet se vidi, kje so vaši seksualni interesi, ja. Ampak, gledajte, tako, kot sem rekla, tle zgore sicer v redu, ampak, tlele, a se vam zdi, da bi že mečken moral... A veste, a je li... Lahko probam, da... Meni se zdi super. Meni se zdi... Evo ti! Takole! A sem te uložil, a? Filip Joško je pedar! A ja? A zdaj so pa že vsi pedri, ha? A zdaj sem mogoče tudi jaz pedar? Samo ne vem, da sem pedar, ker mi ni me povedal, da